Do 11. januarja si lahko v knjižnici Medvode ogledate razstavo fotografij članov fotosekcije Kut Fofite z naslovom Moje gledališče, ki so jo posvetili pred kratkim preminulemu gledališkemu režiserju Branku Kraljeviču. Razstavljene so fotografije, ki so nastale med fotografiranjem predstav v izvedbi članov gledališke sekcije, ki prav tako deluje pod okriljem tega društva. Med njimi so fotografije, ki so nastale bodisi na vajah, bodisi na predstavah večkrat nagrajene gledališke igre Kos. Glavna igralka v njej, Maša Kavčič, pa je letošnja dobitnica večjih nagrad, med njimi tudi Severjeve nagrade za igralske dosežke. Prejšnji teden so v knjižnici Medvode odprli razstavo fotografij članov fotosekcije kulturno-umetniškega društva Fofite z naslovom Moje gledališče. Z avtorskimi fotografijami se predstavljajo Boris Primožič kot mentor sekcije, Matevž Jekler, Irena Krasnik, Irena Marsič, Greta Skvarča in Peter Slapar. Rdeča nit je bila nekako pač igre, prikazati igre skozi čas v gledališču, portrete gledališke, ker pa je preminil naš dolgoletni režiser Branko Kraljevič, pa smo seveda to še z večjim veseljem in njemu v čast naredili pa te fotografije in postavili razstavo. Fotografije so bile posnete na vajah in predstavah gledališke skupine, ki deluje pod okriljem istega društva in predstavljajo tako scensko postavitev kot tudi portrete igralcev, s katerimi so želeli predstaviti celotno delovanje gledališča, ki je specifično kot je specifična gledališka fotografija. Gledališka fotografija je pravzaprav kar težka za snemati, ker so težki pogoji, malo svetlobe, gibanje in tako naprej. Ne, se pravi, fino je imeti malo boljši objektiv z boljšim fotoaparat, predvsem pa je treba igro že prej poznati, se vedeti, kam se na oder postaviti, da boš dobil določen izraz, določen gib in tako naprej. Za kratek kulturni program ob odprtju razstave sta z odlomkom iz večkrat nagrajene predstave Kos poskrbela člana gledališke sekcije, in sicer Janez Vencel in Maša Kavčič, ki je dan pred odprtjem razstave, ki so jo sicer posvetili preminulemu režiserju Branku Kraljeviču, prejela Severjevo nagrado za igralske dosežke. Ja, težko je zdaj reči, katera igra me je najbolj pritegnila, ker sem bil pravzaprav pri vseh zraven tudi kot tehnik Kuda Fofite. Mogoče ujet pravi čas ali pa tudi zelo vihar je bila, sta bile nekak igri, ki sta bili za foto, z fotografskega stališča nekak najbolj težki za fotografiranje. Razstava bo na ogled do 11. januarja.